osnovnošolci, lepo pozdravljeni. Ja, upam, da ste v redu in da vam šola gre, tudi biologija, ne? In da delate vse tako, kot se zagre. Ker pa vem, da je komu včasih malce težje vse prebirati zgolj iz učbenika, sem za vas pripravila tudi male razlage. Malo za popestritev, pa malo, da boste boljše razumela, ne? In upam, da komu pomaga. Tokratna tema pa je, kot že veste, koža. Koža je tista meja med zunanjim delom, med okoljem torej in tistim, kar je v nas notraj. Torej neka plast, katere sestavo si bomo danes pogledali, ki razmejuje naše telo z okoljem. In ne pozabite na to, da je koža največji organ. Štiri naloge kože bomo omenili. Prva zadeva bo, da koža sprejema dražljaje iz okolja. Zagotovo takoj pomislite na to, kakšna je temperatura v okolju. A na zebe, ali nam je vroče, ali nam je ravno prav. Vse to zaznavajo čutnice v naši koži. Ali se nas je nekdo dotaknil, ali je prišlo do nekega močnega udarca. Vse zadeve sprejema koža. Druga stvar, ki jo bomo omenjali, je varovanje telesa pred zunanjimi vplivi, pred okužbo, pred tujki, pred bakterijami. Celice na koži so ena zraven druge, tesno skupaj, med njimi ne sme biti nobene luknjice, nobene razdalje, nobene proste špranjice, kjer bi lahko ušle bakterije noter. To so te celice povrhnjice, morajo biti tik ena zraven druge. Potem pa je tu še regulacija temperature. Najpogosteje, ne, seveda temperaturo reguliramo s potenjem, ampak v nadaljevanju bomo si pogledali še, kako se naše telo odziva pravzaprav tudi na vročino oziroma na mraz, ne. In pa zadnja naloga, ki jo bomo omenili, pa je izločanje snovi iz telesa. Poglejmo si še zgradbo kože. Na spletu najdete ogromno prikazov, kako je zgrajena koža. Za lažje razumevanje pa bom sproti risala zgradbo kože. Ja, vedite, to ni vse, kar bom narisala. Ne, seveda obstaja še ogromno drugih struktur, ampak za tokrat naj zadostuje. Naša koža je sestavljena iz treh plasti. Iz povrhnjice, usnjice in podkožja. Povrhnjica je zunanja plast kože in je sestavljena iz večjih plasti. Mi bomo omenili zgolj dve plasti in to je zgornja poroženela plast, kjer so celice tesno skupaj, nepropustne za vodo, za škodljive snovi in mikroorganizme. Celice, ki gradijo zgornjo poroženelo plast, so ploščate oblike, mrtve so in napolnjene s trdo beljakovinsko snovjo, ki jo imenujemo keratin. Odmrle celice se s površine luščijo, kar na lasišču najlažje opazimo kot prhljaj. Zarodno plast gradijo žive celice, ki se ves čas delijo in se pomikajo proti površini. Tam zamenjujejo odmrle in odpadle celice ruževinaste plasti. Med zarodnimi celicami povrhnjice so tudi pigmentne celice, v katerih nastajajo zrnca temnega kožnega barvila, ki ga imenujemo melanin. Pigment obarva kožo in globlja tkiva varuje pred UV žarki. Tik pod povrhnjico leži usnjica. Zgrajena je iz vezivnega tkiva, v katerem so beljakovine, ki dajo celotni koži prožnost in elastičnost. V usnjici so tudi razne žleze in iz nje izraščajo dlake. V lasnem mešičku, to je to, kar sedaj rišem, se nahaja lasna čebulica. No, tole, kar pa zdaj rišem, pa so žleze lojnice. Lojnice tik ob dlako izločajo loj, ki masti našo kožo. No, v resnici so žleze lojnice take nekoliko bolj grozdaste oblike. Torej, povrhnjica je sestavljena iz zgornje poroženele plasti in spodnje zarodne plasti. V lasnem mišičku se nahaja lasna čebulica, iz katere izrašča dlaka. Ob njej pa so žleze lojnice. Vsaka dlaka je, kaj ne tako malce za šalo, malce za res rečem, opremljena tudi z mišico naježevalko. Ta mišica omogoča, da se v določenih primerih dlaka postavi v pokončno lego. Kakšna zelo prijetna ali pa šokantna informacija povzročita,
da se nam dlaka kar naježi. Prav tako pa se nam naježi dlaka, kadar nas zebe. Poleg žlez lojnic pa imamo tudi žleze znojnice. To so dolge, tanke cevke, zavite v klopčiče. Okoli njih pa se prepletajo tanke krvne žilice, rečemo jim kapilare. Žleze znojnice omogočajo ohlajanje organizma in s tem ohranjajo stalno telesno temperaturo. Kadar nam je vroče, se začnemo potiti. Znoj, ki se izloči v obliki kapljic, na površini kože izhlapeva. Za izhlapevanje porablja toploto, ki jo odzema od telesa in ga tako ohlaja. Seveda, pri tem sodelujejo tudi žile. Žile se razširijo, zato ponavadi, ko nam je vroče, pač vidimo, da imamo tako neko rdečico. In skozi te žile se torej pretok krvi poveča, skozi kožo pa se potem izgublja več toplote. Ustnica je torej del kože, ki se nahaja med povrhnico in pod kožjem. Tole črto, ko jo zdaj rišem, predstavlja neko razmejitev med ustnico in pod kožjem. Pod kožje pa je plast kože, ki razmejuje kožo od mišic. Z rdečo barvo bom sedaj narisala žile, po katerih prihaja kri polna kisika. Z modro barvo pa bom označila žile, po katerih odteka kri, ki je polna ogljikovega dioksida. Tem drobnim žilicam, ki so prepredene po celotni naši koži, rečemo kapilare in prinašajo kisik in hrano do prav vsakega delca naše kože, tudi v lasno čebulico, do zarodne plasti in povsod. Seveda po modrih žilah pa odtekajo nerabne snovi in ogljikov dioksid. Jaz sem tukaj zdaj narisala tri te povezave, seveda jih je pa v koži veliko, veliko več. Zdaj še malo pobarvamo mi tole slikico. Pazi samo, da lasni mišiček pobarvaš z enako barvo, kot si pobarval zarodno plast. Kar pa se tiče pod kožja, pa je grajeno predvsem iz maščobnega tkiva in seveda debelina tega je odvisna od vsakega posameznika. V koži pa so seveda tudi čutnice. Nekaj teh bomo tudi dopolnili na tole našo risbico, jih nalepali oziroma narisali. Ne? Tale čutnica tik pod povrhnico je za take blage, nežne dotike. Nekol globlje v ustnici pa se nahajajo čutnice za pritisk. V povrhnico pa segajo tipalne čutnice in tudi prosti živčni končiči, ki zaznavajo temperaturo in bolečino. Iz kože izraščajo tudi tako imenovane kožne tvorbe, to so, na primer, nohti. Nohti neprestano rastejo in so najbolj občutljivi ravno v rastnem delu. Če si poškodujemo nohtno korenino, lahko noht odpade ali pa spremeni obliko. Sicer pa nekje v povprečju, tam pol leta traja, da zrastejo od korenine pa do konca prsta. Kožne tvorbe pa so tudi lasje, obrvi, trepalnice, dlake. V osnovi pa je to eno in isto. In tudi neprestano rastejo, seveda. Ko je risala kožo oziroma prsa, sem spraševala, s kakšno barvico naj pobarvam. Mislim, da s temi osnovnimi barvicami bolj težko določimo tisto pravo barvo kože. Sicer pa barva kože je odvisna od genov, ki jih imamo, ker pogojuje količino melanina v koži. Seveda nekaj barve lahko pridobimo tudi s sončenjem, ampak v osnovi je tist ten določen s tem, kje v kakšnem okolju so naši predniki živeli. In vsi vemo, da bliže ekvatorja so ljudje prilagojeni na torej, večjo količino sončnega sevanja, tudi z večjo količino melanina. V severnih predeljih pa je tega melanina v koži bistveno manj. Barvo kože se seveda zelo intenzivno ukvarja tudi kozmetična industrija. Sicer pa, ja, mrsi katero dekle, kdaj stoji pred ogledalom in gleda, kateri odtenek pudra ali pa namen nekih drugih ličil izbrati, da bi bil tisti ta pravi najbolj ustrezen, da bi njeno kožo seveda tudi polepšal. Koža je ves čas izpostavljena vplivom okolja. Z leti pa se struktura kože nekoliko spreminja. Zato z lahkoto prepoznamo kožo mladostnika, odraslega ali pa starostnika. Očiten znak staranja pa je tudi zmanjšana količina melanina v laseh in dlakah, kar povzroča sivenje. Sicer pa po koži lahko mnogokrat prepoznamo tudi zdravstveno stanje. Spremembe na koži lahko včasih v določenih primerih seveda
prikažejo tudi spremembe v delovanju, ne vem, nečesa drugega v organizmu. Ni to vedno zanesljiv znak, ampak mnogokrat se pokažejo tudi to vrstne zadeve. Nekaj težav s kožo, predvsem in poškodb kože, si bomo pa v nadaljevanju tudi pogledali. Na naši koži se lahko naselijo drobni stanovalci, kot so naprimer uši ali pa klopi. Vedno, kadar greste v gozd, bodite pozorni na to, da niste s seboj prinesli še kakšnega klopa. Če pa ste ga že, ga pa lepo mirno odstranite in opazujte mesto ugriza. Konstanten pritisk na nekde v kože lahko povzroči žulje. Blage ureznine, odrgnine se brez težav hitro pozdravijo. Hujše poškodbe pa povzročajo trajne brazgotine. Bradavice povzroča virusna okužba. O aknah in mozoljih pa ste najstniki že zelo veliko slišali. Pa čeprav se vam zdi trenutno to nek grozen problem, ne obremenjujte se. Zagotovo bodo minili. Mozolji nastanejo, ker se zamašijo žleze lojnice. Vroči predmeti lahko povzročijo opekline. Tirana izpostavitev UV sevanju pa povzroči sončne opekline. Konstantni in dolgotrajni izpostavljenosti UV žarčenju lahko pride tudi do poškodb DNA v celicah kože. In to se lahko odraža tudi kot kožni rak. Da se nastanku sončnih opeklin izognemo, proizvajalci sončnih krem priporočajo redno uporabo le-teh in vabijo kupce z mamljivimi reklamami, kot je naprimer tale stara, pa še vedno aktualna in pravzaprav malce nenavadna reklama. Seveda, sončne kreme, odlična zadeva, da preprečite nastanek opeklin, ki jih sonce povzroča. Ampak ob tem mogoče vsem vam podajam v razmislek to, da mogoče pa vsem boljš, da se sončenju, pretiranemu sončenju seveda, izogibate. Takrat, ko je sonce najvišje na nebu, takrat, govorim poleti seveda, ne, je mogoče bolje ostati v senci in, ali pa uporabiti, ne vem, zaščitna oblačila, pokrivala, imeti pokrito kožo, da preprečimo opekline. Ne pa zdaj pozabiti na to, na soncu pa seveda morate biti. Na eni strani ima pretirano sončenje ni dober, na soncu spet nič biti pa tudi ni dober. Torej poiskati neko tisto zdravo mero, tako da če pa nisi na soncu, če se pa ne sončiš, pa seveda to pomeni kaj, da se tvori premalo vitamina D. Vitamin D dobimo tudi s sončenjem in vitamin D je pomemben za zdrav razvoj kosti. Kožo je potrebno negovati. Seveda, to pomeni vsakodnevna nega kože, vsakodnevno umivanje. Ne pa pretiravati spet s tem. Predvsem ne pretiravati z nanosom nekih umetnih krem, umetnih substanc na kože, ker ne nazadnje, ker daš na kožo, seveda gre tudi marsikaj v telo. Koža je kot nekakšen, ne vem, živ organ. Vedno pomislite, ker nanesete na kožo, razmislite tudi, da bi mi to tudi pojedli, a ne? Dovolj s tem, jaz bi še lahko govorila ure in ure o koži, ampak naj bo tale video na tej točki, torej tudi zaključen. Lepo se imejte, poglejte še kak moj video in upam, da se kmalo vidimo v šoli.